Pred 2 dnevoma, ko so se Judje po vsem svetu spominjali umora 6 milijonov, je pomembna novinarska raziskava potrdila, da je bilo leto 2025 najbolj smrtonosno leto za antisemitsko nasilje v več kot 30 letih. Zato si danes želim zastaviti preprosto, a resno vprašanje. Kaj nas pravzaprav ščiti? In morda še pomembneje, kaj nas ne ščiti? Sem Ilan Zel Diamant in to je temeljni zakon. Preden začnemo, medtem ko snemamo, se na Vrhovnem sodišču trenutno odvija ena največjih pravnih, političnih in sodnih zgodb v zgodovini Izraela. Primer se vrti okoli vprašanja, ali lahko ali bi moralo sodišče prisiliti k razrešitvi ministra Ben-Gvirja brez kakršnekoli kazenske osnove za to. In ta primer sega v samo jedro vladanja in lahko povzroči velik spopad med koalicijo in sodiščem. Ker pa se to dogaja ravno med našim snemanjem, bom o tem govorila v naši naslednji epizodi, danes pa se bom osredotočila ne na izraelski kaos, temveč na nekaj, za kar verjamem, da Izrael ponuja Judom po vsem svetu. In s tem se vrnimo k stanju antisemitizma. Številke. Univerza v Tel Avivu je ta teden objavila svoje letno poročilo o antisemitizmu. Lani je bilo v antisemitskih napadih ubitih 20 Judov, 15 na praznovanju Hanuke na plaži Bondi v Sydneyju, 2 v sinagogi v Manchesteru na Jom Kipur. Skupno število incidentov je ostalo visoko tudi po prekinitvi ognja v Gazi, kar so raziskovalci opisali kot normalizirano realnost. Isto poročilo je poudarilo, da so se fizični napadi povečali tudi v državah, kjer se je skupno število incidentov zmanjšalo, in da so po vsem svetu antisemitski incidenti še vedno za več 10 odstotnih točk višji kot v obdobju pred vojno. In kot smo tukaj pogosto omenjali, so podatki FBI za leto 2024 v Združenih državah Amerike zabeležili največje število zločinov iz sovraštva proti Judom, odkar je agencija začela spremljati te podatke leta 1991. Judje predstavljajo le 2 odstotkov ameriškega prebivalstva, a so bili žrtve 70 odstotkov vseh zločinov iz sovraštva na podlagi vere. Še ne tako dolgo nazaj se je veliko več Judov počutilo varnih na veliko več krajih. Po raziskavi AJC iz leta 2025 se več kot 9 od 10 ameriških Judov zdaj počuti manj varnih kot Jud v ZDA, kar je več kot 77 odstotkov leto prej. 55 odstotkov jih je povedalo, da so v zadnjem letu zaradi strahu pred antisemitizmom spremenili svoje vedenje. 41 odstotkov jih je prenehalo javno kazati znake svoje judovske identitete. 30 odstotkov pa se zdaj popolnoma izogiba določenim krajem ali dogodkom. V samo nekaj letih so se zgodile dramatične spremembe in zdaj smo prišli do neverjetne točke, ko se verjetno mnogi izmed vas lahko spomnite vsaj enega grozljivega dogodka protijudovskega nasilja, ki je pritegnil mednarodno pozornost. Morda je bil to umor 2 mladih uslužbencev izraelskega veleposlaništva maja 2025, Jaron Lešinski in Sara Milgrim, ki sta bila le nekaj dni oddaljena od zaroke. Ali pa je bil to napad prejšnji mesec, ki ga je navdihnil Hezbolah, ko je moški s tovornjakom polnim bencina in ognjemetov zapeljal v templje Izrael v Michiganu. Drugi nedavni napadi vključujejo 3 kanadske sinagoge, na katere so streljali, sinagogo v Liegu v Belgiji, ki je bila bombardirana, in sinagogo v Rotterdamu, ki so jo zažgali. Januarja 2026 je bila sinagoga v Jacksonu v Mississippiju požgana, pri čemer so bili uničeni tudi zvitki Tore. Medtem se zanikanje holokausta hitro širi po družbenih omrežjih, meddržavno sodišče, ki je bilo ustanovljeno iz ruševin druge svetovne vojne, pa obravnava primer genocida proti Izraelu, ki ga je vložila Južna Afrika in se mu je pridružilo več kot ducat držav. In tako se primeri kar vrstijo. Oster porast antisemitizma pravzaprav v več različnih oblikah antisemitizma, vse naenkrat, iz različnih smeri, ima veliko vzrokov. In noben od teh vzrokov ne zmanjšuje moralne odgovornosti tistih, ki spodbujajo antisemitska prepričanja in dejanja. Ampak bolj zanimivo se mi zdi, v kolikšni meri lahko tisti, ki jih to prizadene, kaj storijo glede tega, na kratek in dolg rok. In tukaj mislim, da bi se morali osredotočiti na vprašanje, ali grožnje proti nam pravilno ocenjujemo. In ali so veliki napori, ki jih vlagamo v boj proti antisemitizmu, danes se bom predvsem osredotočila na izobraževanje o holokaustu. Ali ti napori že prinašajo, ali sploh lahko prinesejo rezultate, ki si jih želimo. Danes v 29 ameriških zveznih državah zahtevajo izobraževanje o holokaustu v šolah.
Države od Avstrije do Avstralije so sprejele zakone, ki zahtevajo izobraževanje o holokaustu, nekatere pa celo prepovedujejo zanikanje holokausta. Ameriški spominski muzej holokausta deluje z več kot 150 milijoni dolarjev letno iz javnih in zasebnih sredstev. Skupaj govorimo o stotinah milijonov dolarjev in nacionalna, državna in lokalna prizadevanja po vsem svetu za ozaveščanje o tej problematiki. V prepričanju, da takšno izobraževanje povečuje strpnost in nudi orodja za zatiranje družbenih sovraštev in državnega fašizma v kali. Toda kakšno je dejansko stanje? No, konferenca za odškodnine vsako leto izvaja raziskave o judovskem znanju in odnosih v več državah in skoraj po vseh merilih, ki si jih lahko zamislite, osnovno znanje o holokaustu, prepoznavanje antisemitskih stereotipov, zavedanje o tem, kaj se je zgodilo. Številke gredo v napačno smer. Skoraj polovica Američanov ne zna navesti niti enega nacističnega taborišča ali geta. Eden od 10 mladih Američanov verjame, da so Judje povzročili holokaust. Medtem pa so kazniva dejanja iz sovraštva na rekordno visoki ravni. Zato menim, da si vprašanje zasluži, da ga zastavimo. Ali so zagovorniki trenutnih načinov izobraževanja o holokaustu pravilno prepoznali grožnjo in odgovore nanjo? Obstaja resna smer razmišljanja, ki vsaj del krivde za neustreznost našega odziva na sodobni antisemitizem pripisuje načinu, kako je bilo izobraževanje o holokaustu zasnovano. Deli tega so mi prepričljivi in jih želim deliti, vendar to počnem z vsem spoštovanjem do ljudi in organizacij, ki so se kljub vsemu posvetili temu hvalevrednemu poslanstvu. Izobraževanje o holokaustu na Zahodu je bilo zasnovano predvsem zato, da bi vsem posredovalo univerzalno lekcijo o strpnosti in predsodkih. Predpostavka je bila, da je bilo sovraštvo do Judov odpravljeno. In kritiki menijo, da so šle 3 stvari narobe s tem pristopom. Prva stvar je, da je bil ta pristop zasnovan za svet, ki se še spominja druge svetovne vojne in holokausta. Raziskava RAND iz leta 2025 je pokazala, da so se najbolj uporabljena učna gradiva skoraj v celoti osredotočala na grozote in skoraj nič ne povedala o antisemitizmu, ki jih je omogočil. Zgodovinar Daniel Green pravi, da so predpostavke, na katerih temeljijo naši učni načrti, preprosto, citiram, nezmožne spoprijeti se z razmerami, s katerimi se danes soočamo. Drugič poskusi, da bi holokaust naredili bolj razumljiv in dostopen s tem, da so njegovo zgodbo univerzalizirali v zgodbo o nestrpnosti in političnih pretresih, so izbrisali tisto, kar antisemitizem dela edinstvenega, saj ne gre za splošno sovraštvo. Ima posebno logiko. Stoletja staro tradicijo prikazovanja Judov kot skritega izvora družbenih težav. Dara Horn v svoji knjigi People Love Dead Jews in v svojem eseju za Atlantic iz leta 2023 z naslovom Ali izobraževanje o holokaustu poslabšuje antisemitizem, to pove naravnost. Temeljna predpostavka, ki vztraja že skoraj pol stoletja, je, da učenje o holokaustu ljudi zaščiti pred antisemitizmom. Ampak, pravi, temu ni tako. Z drugimi besedami, uporaba mrtvih Judov kot simbolov ne pomaga nujno živim. In tretjič, s tem, ko smo se osredotočali na starejše oblike sovraštva do Judov, pravijo nekateri, smo ostali nepripravljeni na najnovejše. Strokovnjakinja Naja Lecht v delu Scaffolding Anti-Zionism – The Hate We Missed prikazuje, kako se antisemitizem spreminja iz različice v različico. Antijudaizem, rasni antisemitizem in zdaj anticionizem. Kar je pri tem presenetljivo pa je, da anticionizem ni bil nekaj novega. V judovsko življenje je bil vpet že od ustanovitve države. Rezolucija OZN, ki je enačila cionizem z rasizmom in je veljala od leta 1975 do 1991, je le en primer. In vendar je judovska skupnost dolgo časa poskušala jasno ločiti med anticionizmom in antisemitizmom, kar bi moralo biti danes vse manj prepričljivo. Ob tem procesu, ko so nacistične podobe postale toksične v širši javnosti, se je zgodilo še nekaj drugega. Jezik genocida, zatiralca in žrtve, storilca in nedolžnega, je bil v akademskih krogih oropan svoje judovske vsebine. Postal je univerzalen in nato obrnjen proti Izraelu. Marlene Gallner natančno to pokaže na primeru Nemčije, državi, ki je zgradila izjemno kulturo spominjanja na holokaust, z veliko slovesnostjo žaluje za mrtvimi Judi, nato pa uporablja isti besednjak za obsodbo žive judovske države. Pot od berlinskega spomenika holokaustu do primera genocida na meddržavnem sodišču je res tako kratka. Kako bi torej izgledal drugačen pristop?
No, imam dve zelo okvirni misli, ki bi jih rada delila z vami, in veselim se tudi vaših misli. Tisti, ki spremljate to oddajo, ne boste presenečeni, da mislim, da je ena od ključnih stvari sprememba načina, kako mi, judovsko ljudstvo, razumemo in poučujemo to zgodovino znotraj naših skupnosti. Po podatkih raziskave Pew je spominjanje na holokaust najpomembnejši označevalec judovske identitete za ameriške Jude. 76% jih to označuje kot bistveno, bolj kot versko prakso, bolj kot vodenje etičnega življenja, bolj kot skrb za Izrael. In britanski Judi čutijo enako. Holokaust je najmočnejša skupna izkušnja, ki nas globalno povezuje. V veliki meri v diaspori se ta identifikacija v praksi kaže kot usmerjenost na grozodejstva, na storilce, na mehanizem ubijanja. Veliko manj pozornosti pa je namenjene civilizaciji, ki je bila uničena, živahnosti, družinskemu življenju, učenosti, humorju. In posledica tega je, da danes mnogi Judi vedo več o nacistih kot o jidiš gledališču in poeziji, ter več o Auschwitzu kot po svetu svojih prapraroditeljev. In to pomeni, da tisto, kar povezuje življenje Judov v diaspori, večinoma določa katastrofa in ne ponos. Torej, rekla bi, da je čas, da razširimo pogled. Tako na širšo, kot tudi na tragično zgodovino, ki smo jo živeli skozi eone po vsem svetu. Ampak tudi na osebnosti in zgodbe, ki dokazujejo naše izjemno preživetje, našo ustvarjalnost, našo trmo. In samo pomislite, pred holokaustom je v Evropi živelo 9,5 milijona Judov. To je bila civilizacija učenjakov in pesnikov, glasbenikov, godrnjavcev, jidiš gledališč in stoletij nabranega življenja. Če učimo le o tem, kaj se jim je zgodilo, in ne o tem, kdo so bili, karikiramo njihovo zapuščino in si odvzamemo priložnost, da jo nadaljujemo, kjerkoli že živimo na svetu. Globlja in bolj večplastna judovska identiteta nam bo omogočila, da bomo bolje prepoznali in naslovili grožnje zanjo, bodisi s pomočjo zakonodaje, izobraževanja ali na druge načine. Poleg tega, iz temnih poglavij naše zgodovine izhaja ena sama jasna misel. Potrebujemo vojsko, ki nas bo branila, in državo, v kateri bomo lahko gradili uspešna in srečna življenja. To seveda ni edini razlog, zakaj potrebujemo Izrael in smo do njega upravičeni, vendar je to razlog, ki ga nikakor ne smemo prezreti. Celoten obstoj Izraela temelji na preporodu in odrešitvi na način, ki ga, mislim, ne najdemo v zgodbah številnih judovskih skupnosti po svetu. To povem kot nekdo, ki je ponosna Američanka in je odraščala v takšni skupnosti. Presenetljivo je, da je raziskava JFNA iz leta 2025 pokazala, da se le 37% ameriških Judov opredeljuje kot sionisti. Zame je to znak, da je osrednja zgodba sodobnega judovskega življenja kot skupnosti še vedno grozodejstvo in ne preporod. Kot sem rekla, je bil celoten obstoj Izraela zgrajen na nasprotnem predpostavki. Zakon Kneseta, ki je ustanovil Yad Vashem, je ta dan poimenoval Jom HaZikaron LaShoah VeLaGvura, dan spomina na holokaust in junaštvo. Ne samo žrtve, ampak tudi borci, gozdni partizani, ljudje, ki so se borili z ničemer. In to je bila premišljena odločitev. Naučiti se moramo iz tragedije lekcije o judovski hrabrosti. In država je nastala iz te hrabrosti in jo udejanja. Vsak izraelski voditelj, desni ali levi, je nosil to prepričanje. Leta 1981 je Menahem Begin ukazal uničenje iraškega jedrskega reaktorja Osirak. To sta obsodila varnostni svet in Reaganova administracija. Begin je imel tiskovno konferenco 2 dni kasneje in dejal, da bi se v zgodovini judovskega naroda zgodil še en holokaust. Nikoli več, branili bomo svoje ljudi z vsemi sredstvi, ki jih imamo na voljo. Ta izjava je postala doktrina, čeprav ni bila vedno popolnoma uresničena. In to ponovno vidimo zdaj, v operaciji Vzpenjajoči se lev junija lani, skozi operacijo Epski bes februarja, ker vidite, v Izraelu, morda tukaj bolj kot kjerkoli drugje, nikoli več resnično pomeni Am Izrael Haj. In to me pripelje do tega, kar resnično želim povedati o tej državi. Kot ponosna Američanka in Izraelka, ko zrem naprej proti Jom HaZikaron in Jom HaAtzmaut naslednji teden, v senci morebitne vrnitve vojne. Vem, da se za mnoge Jude v diaspori danes Izrael zdi kot eden od razlogov, da so tarča napadov.
Anticionizem je postal način širjenja velikega dela sodobnega antisemitizma. Ampak želim predstaviti nasprotno stališče. Če ste kdaj obiskali Yad Vashem, hodite skozi arhitekturo katastrofe in ko pridete na drugo stran, se pred vami odpre panorama Jeruzalema. Dinamičen, a starodaven, prežet z razpravami in življenjem. Zdaj zremo naprej k Jom Hazikaronu, ki je dan pred Jom Hacmautom. In znova obeležujemo in žalujemo za našimi žrtvami. A ta dan zaključimo v veselem praznovanju ponovnega rojstva in suverenosti. Dediščina tistega, kar je bilo uničeno, pa tudi tistega, kar je preživelo, je tukaj živa, ponosna in kljubovalna, ter se prepleta in na novo gradi na ulicah, na univerzah in okoli šabatnih mis. In če bi razmišljala o tem, kako bi izpopolnila zakone in izobraževalne programe, ki smo jih uvedli za boj proti antisemitizmu, mislim, da bi najprej začela z razumevanjem tega izhodišča. Da se moramo naučiti, da so pogum, sposobnost in ponos proti strup za grozodejstva in vlogo žrtve. Da se moramo odločno boriti proti sovraštvu do Judov, ne glede na to, v kakšno moralno preobleko se skriva, in da se moramo soočiti z neprijetno resnico o večni naravi antisemitizma. Zdaj, ali ponotranjenje tega sporočila pomeni ustvarjanje drugačnih meril za uspeh, prerazporeditev virov ali celo reformo načina, kako se holokavst obeležuje v tujini, ostaja na nas in na generaciji izobraževalcev ter voditeljev, da oblikujemo nov učni načrt, ki bo navdihnil naslednjo generacijo in nas naredi za luč narodom, tudi našemu lastnemu. Nikoli več je molitev, etična zaveza in hrepenenje. Toda neomajna radost in pogum, Amisrael Haj sta tista, ki ji dajeta moč. Judovsko ljudstvo živi. Se vidimo naslednji teden.